Že smo pri našem predzadnjem grafu kvadratne funkcije in dajmo se kar lotiti. Vemo, da kvadratna funkcija v splošni obliki je zapisana takole, ne? A x kvadrat plus b x plus c. In to ne bo vedno osnova, ne, za risanje grafa kvadratne funkcije. A v našem primeru je 3 polovice. B je 5 četrtin, ne, ne smemo pozabiti na tale minus, in c je enak 3. Dajmo zračunati najprej teme. Se pravi, teme je neka točka, ne, skrajna točka parabole, ki ima koordinati p, q. Tole je x koordinata, tole je y koordinata. P je minus b ulomljeno 2a. Se pravi, imamo minus, v števcu je 5 četrtin, v imenovalcu je pa 2 krat a. Ne? Če tole delimo, pardon, množimo z 2, dobimo 3. Imamo 3 in to je enako pozitivnih 5 četrtina, ne? 2 minusa data plus, krat 1 tretjina. In imamo 5 dvanajstin. To je naš p. Dajmo začunati še q. Q je pa minus d ulomljeno 4a. No in zato moramo zdaj zračunati našo diskriminanto. D je b kvadrat minus 4ac. Se pravi, b kvadrat bo 5 četrtin na kvadrata. Ne? Števec in imenovalec na kvadrat imamo 25 šestnajstin. Minus pa imamo pa 4 krat 3 polovice krat 3. No in tukaj se tole pokrajša, ne? Tole je 1, tole je 2, 2 krat 3 krat 3 je pa 18. In dajmo zdaj tole na kalkulator začunati. Se pravi, tole, tale oklepaj je 18 in bom zdaj vtipkal tole v kalkulator. Se pravi, imamo 25 šestnajstin minus 18, to je minus 16,44. Se pravi, minus 16,44. To zdaj nesem semle noter. Se pravi, minus 16,44 ulomljeno 4 krat a. Ne? Če je klele 4, se tole pokrajša rata 1, tole pa 2 in imamo 2 krat 3 je 6. In imamo 16,44 deljeno s 6. In odgovor je 2,74. 2,74. Dajmo še tole zapisati, se pravi 5 deljeno s 12 je pa 0,416. Dobili smo teme. Dajmo zapisati, se pravi naša točka T, skrajna točka parabole bo 0,42 pa 2,74. Takole. Ne. Tale vejca lahko mal večja tukaj vmes. Naš vodilni koeficient A je večji od 0, zato je naša parabola obrnjena navzgor. Se pravi, točka T bo dno parabole. C nam pove, kje sekamo y os, se pravi, to je pri 3. In dajmo zdaj ničle zračunati, ampak d je manjši od nič. To pomeni, da nimamo ničela, ne? Lahko to takole pokažemo. Se pravi, ničel nimamo. Dajmo to zdaj vrisati v naš graf. Imamo tale naš graf, tole os x, tole os y. In imamo teme 0,42, se pravi mal manj kot polovica tukaj, in 2,74. Recimo, nekje tukaj naše teme, naše presečišče z y osjo in naša parabola zdaj zgleda nekako takole. A ne? Obrnjena je navzgor, ker je vodilni koeficient večji od nič, a ne? A je pri nas 3 polovice. Se pravi, T, a ne, je na dnu parabole. Dajmo tole zdaj primerjati s tistimi našimi ostalimi grafi, ki smo jih risali prej. Se pravi, tole je naš deveti graf, a ne, in vidimo. Točka T minus, mislim, 0,416 pa 2,739. In v trojki sekamo y os, ne? Če malo primerjamo recimo s prejšnjimi parabolami, ki smo jih imeli, vidimo, ne, spet, kako se spremembe koeficijentov, ne, vodilnega, linearnega in prostega koeficijenta odražajo,
odražajo takole potem na grafu. Tele dva sta si recimo zelo podobna. Vidimo, ko smo dodali tele koeficijente, tukaj je samo prosti člen 3, vidimo, prosti člen je pri obeh teh parabolah 3, se pravi, obe paraboli sekata y os v trojki. Vidimo, da nam tale prosti člen pove, kje sekamo y os.